dan, začenjam tale video tukaj. To bo primerjanje McDonald'sa z ameriškimi fast foodi in začenjamo ga seveda v McDonald'su tukaj na Šmartinski. Ta je najljubši v Ljubljani, je raz. Naša meko slamice ni, je samo tale eco-friendly pokrovček. Niti papirnate ni, tako da vidiš tako, malo sem umazala šminke. Tukaj eno situacijo, bjopco imamo. Smo dobili našo McDonald's brečkico. To je tvoj velik pomfri. Dve perutnički. Sem dve. Torej, jaz sem cheeseburger in McNuggetse. Bili ima McChicken, perutničke in... Evo, koktejl sos. A ja, šrimpke smo naročili skupaj. Cheeseburger. Dobro je. Ja. Dobro je. Dobro, ko vedno. Držijo kvaliteto. Držijo standard. Ne, imam časih ni. Prav sveže narejeno je. Ja. Joj. Eno stvar pomanjka. A. Moj mali pomfri. Nisi naročila. Jaz sem ga, rekla sem. V redu, v glavnem. Nimam pomfrija, samo enega bom zara pribili. Tega prava. Dobar, ko vedno. Pač McDonald's v pomfri se mi zjela težko v to zmaga. Je pa res, če dobiš mrzega, pa ni tako dobro. Smetanova makica. Ne znam, kaj se mi zdi, da to smetanova imamo samo mi tukaj. V Italiji ni, je raz. Svim. Mi jo šeč. Ja. Šrimp. Dobri McNuggetsi, topli so. Ni slabo. Dobro, ma se smo jih jedli že enkrat, ali ne smo? Interesting and funky. Funky. Čeprav jaz ful nisem fan pohanih šrimpov. Ne, jaz tudi ne. Pohanih morskih stvari ful. Ma, jaz sem. Razen v sušiju mi je dober. Ampak samo tako. Sem pričkovala slabše. Ima je dobro. It has exceeded my expectations. In tu je omakica je zelo dobra. Nice, very nice. Very nice. Von imajo po indijski hrani. Pohaj. Ful imajo po neki kumini. Kanem, sveže so nam spekli vse, ko da bi vedli. In zdaj smo nekaj časa čakali, da bomo ocenjevali. Pa ni niti gužve. Je pa vse skupaj 20 evrov, ne? Ima pa samo eno kritiko, zdaj so nas podili tam iz mesta, zato da se mora prestaviti, ker mora dati tam avte, tako da edino ena kritika je, da nimajo parkinga, da pač se vse s njim pojesti. Ampak dobro, smo že čez cesto in smo ga našli. To ni omaka, to je pimple peč. Ja. Overall je bilo ful dobro danes. Jaz so cenim, ne vem, 8 od 10. Jaz tudi. Ja, tako. Cool. Na letalo v Ameriko in gremo provat še ameriškega. Danes smo pred ameriškim McDonald'sem v Lone Pine in bomo šli probati, če je Mac v Ameriki boljši ali slabši od slovenskega. Čekam, zakaj lahko samo dva vzemeš v Evropo, v milu. Spicy buffalo, hot mustard. Kar se tiče interjerja, so naši ful lepši in bolj moderni. Je pa res, da ta je sredi ničesar. Thank you. Smo dobili. To je small, to bi bila pri nas srednja. In oni imajo vse drinke, tako da jih lahko pač napolneš toliko krat, ko hočeš. Tako da dobiš samo kozarec in pol polneš sam. Najprej spijemo ene prebavne encime Pure Body Evisa, zato da bo to vse skupaj šlo malo lažje dol. Pomfri. Ful je suh. Ni dejansko topu. Naš je ful boljši. Mac je vedelje sve. Ja, ne vem, ali to, ko smo tle sredi ničesar dokaj. Kot je malo starže, kot je malo stiple. Ampak če ne okus je isti. Ja, drugače okus je isti. Potem imamo cheeseburger, ki zgleda... Ma zgleda pa manjše? No ne. Tam tam, zgleda. Tako doma. Prav, bolj je slano. Imaš? Res deluje bolj svež. Malo manj umeten. Ne zadane isto, kot ti si doma. Ni let, koliko doma dober. Ne, ful bolj. Ful je boljše doma. Še spicy chicken nugget, tega pri nas ne dobiš. Zato sem jih tudi vzela. Iskreno jaz sem bila z izbiro malo razočarana. Ni da je nekaj ponudne. Sem izbira na ponudne. Ne vem, sem vzela Španija. Ma ful je to ponudno z meka. Tako da, dipamo najprej v, imajo pa ful različnih omakic, ki jih nas imamo. Ta je hot mustard. Ne bo nada.
Nima občutka, da so to zdaj pripravili, kot da je že tle stojico dan. Ja, ja, to smo pač tle. Jaz spicy, nič posebnega. Tudi to ni tako sočno kot doma, sem zdaj so ful tanjši. Ampak koprita je ista. Ja. Sweet and sour. Drugače izgleda kot pri nas. Malo bolj dimljena. Ja, ja. To je tukaj larč krompirček, je ful večji kot naš. Ja, ogromen je. Samo ni bil tako poln. Ne? No, ampak oglavnem. Nas je Cola Zero, tukaj je Diet. Iskreno to ne znam vam povedati, če je isti ali drugačen. Pač drugačen. Drugačen? Ja. Meni Coca-Cola sploh ni dobro. Ja, ma navadna je ful bolj sladka. Ta Diet pa ne vem, če je različna od Zero. Verjetno je bolj sladka, ne. Vsak je dal približno 13 evrov za ne dejansko toliko dosti hrane, kot bi pri nas dobili. Tako da, malo dražje je. Okay, ona dva ima sta malo bolj zanimivo od naročilo. Ful je bolj oranžna, velikosti ne bomo niti govorili. Ja, okusno po fanti. Razrečeni pač. Dobro. Realno jako pišče. Ona je jača. Ta je zelo dober. Toplo je, sveže je. Okusno in tudi piščanec gleda. Tudi to je sveže drugače. Oni imajo tudi tople pomfrije. Ja, topu je. Ta že ko naš pač doma. Overall review. Je podobno kot doma, doma je malo boljše, malo bolj sveže. Ta burger od Eve je bil ful dober. Smo bomo malo razočarani, smo pričakovali kakšne bolj posebne stvari v ponudbi. Edino to. Drugače pa, ok. V bistvu Eva ga je sama kostumizala, da je bil takšen kot je. Ni bilo to v ponudbi, pač je vse dodala. Tako da. Še McFlurry. Tukaj še niso na tekočem glede plastike. Razlika je to, da tle so celi bomboni, pri nas so zdrobljeni. What the fuck? Ogromen je, ja. Je pa res, da je ozek. Ja, je pa ozek, ne doma je širši. Drugače pa okus. Ja, McFlurry. Je pa stal $6, ne? Oh shit. Velika pohvala pa osebju, ker so vsi zelo prijazni. Ma nasplošno v Ameriki so vsi zelo strežljivi, prijazni, komunikativni. Še en ful znan fast food v Ameriki je Raising Cane's. Zdaj smo tukaj v vrsti za drive, že tako pol ure, da ga lahko jemo. Imajo pa samo chicken fingers-e, njihovo omakco, pomfri in nek kruh z maslom. Zadnji čas je šlo viral na TikToku, kako vzemejo v Raising Cane's pač celo to pijačo omake. Tako da smo se vedno vzeli, še $7. To je The Box Combo, dobiš tale njihov kruh, 4 chicken fingers-e in pomfri, tako so fingersi, in dobiš še omakco njihovo in coleslaw. Bucket of sauce in chicken finger. Odlično je, ful je dobro, ful je dobro. Omaka ima okus po salsi roza, torej kečap majoneza, plus malo priokus tatarske. Še en pomfri. Ok. Ta pomfri se meni zdi, da tipo zgleda ful dobro, ta oblika, ampak pol je whatever, pač brez vede. Še kruh. Burger kruh z maslom. Obvezno morajo Američani dati maso povsod. Onem vsi aprovajo, da je vse ful dobro, ta pravi chicken. Edino pomfri je tako, brez veze, nič kaj posebnega. V glavnem Raising Cane's bi bil naš go to fast food, če bi živeli v Ameriki. Koliko si vesela zdaj, ki smo ga probali? 10/10. Po mojem najbolj znan fast food v Los Angelesu, In-N-Out. To je meni. Mi smo se pa danes odločili probati stvari iz Secret Menu. Tega sem se jaz najbolj veselila probati. Ful je dobro, ki lahko čakaš zunaj tvojo hrano in pač kričijo po zvočniku številke in bolj greš mu piskati. To je Secret Menu, Animal Style Fries, well done. In to je burger, protein style. Ok, vedno me je zanimal ta njihov protein style burger, ki ga dobiš pač cheeseburger, ampak ovit v salato, ne v kruh. Sem probala tudi že navadnega njihovega in je bil ok, pač podoben meku, nič kaj preveč, noben presežek. Poletni svež burger bi jaz rekla. Definitivno ne zadane the spot tako kot navaden, ampak dobro. Well done ni nič kaj drugačen kot navaden. In še moj je mrzl. Ta sir je čisto zalepljen gor, ne, če vidite. In ta omakca je, pač, le to. To bi jaz lahko celo pobrala. V glavnem, not impressed. I don't get the hype.
Ne vem, kaj imajo v tej Ameriki z mrznim pomfrijem. Kakorkoli, In-N-Out ni dosegel pričakovan. Je pa ful jako to, da lahko refilaš, kolikokrat hočeš. Še en zelo znan ameriški fast food. Chick-fil-A. Imamo ga. 8-piece chicken nuggets, ki izgledajo zelo dobro in kostjavo. In waffle fries, tega se proveselim. In pol Chick-fil-A sos. Oni ti dajo omak, kolikor hočeš in nikoli ne pozabijo tle v Ameriki nobenem fast foodu. In ti jih ful dajo, tako da. To je plus točka. Chick-fil-A sos. Kus ima po dimljenem siru, ti po dimljena skamorca, ne vem, če se ga je jedli. Pač ok je, ne bi bilo to moja najljubša maka ever. Krompir je pa zelo dober. Najboljši krompir, ki smo ga jedli v ameriških fast foodih. Če nuggets, zelo lepo crispy, tako simpatičen. Kaj bi ti rada? Ful dobro. Mi je všeč, ker je pač pravi piščanec. Pač dejansko je piščanec. In dobro je, podobno Raisin Cane's. Zelo okusno. Sveže, niž večljivo, pripravljeno zdaj, kolikor pač lahko svež fast food. Jaz ocenim Chick-fil-A kot moj najljubši fast food v Ameriki, vsaj od teh, ki sem probala. Clarissa, tudi ti ocenjuješ Chick-fil-A za najboljši? Ja, realno res. Artur je v In-N-Out, Eva? Mislim, da Raisin Cane's. Je pa fast food itak še milijon. Ampak iskreno nam ni bilo za jesti burgerje in pohane piščance vsak dan. Tako da bo treba priti še, da probamo še kaj. Ampak se mi zdi, da McDonald's lako vedno drži tisto... Ja? Ja. Ne, zame McDonald's vedno drži na prvo mesto. Mi je... Ja, in drži ja. Nivo. In drži nivo, tako. Tako da napišite mi v komentar, katere fast foode ne izpravljam naslednjič, ko potujem. In kateri so vam najboljši in to je bilo to. Upam, da ste uživali. Kar se pa tiče McDonald'sa, nič ne zamujete, če greste v Sloveniji in ne v Ameriki. Čau!